Gospod te varuje, blagoslavlja obsije in ti bo milostljiv, naj razjasni obraz svoj, mir podeli. Zdaj povabimo, da skupaj z nami zapojete in da ponesemo ta blagoslov ne samo tukaj v cerkvi, ampak tudi med naše družine, med naše prijatelje, in ne ta blagoslov ostane nad nami še čez tisoč generacij. Naj Gospod ti bo naklonjen še čez tisoč generacij, se družini in otrokom, tvojim vnukom in pravnukom, naj Gospod